Tesa, pozdravljena. Si velika ljubiteljica mode, če lahko tako rečem. Kdo te je nad modo sploh tako navdušil? Jaz mislim, da imam modo že od majhnega ful rada. Imela sem ene par prijateljic, ki so bile že takrat zelo modne navdušenke in tako jaz kot majhna sem z onimi očmi, wow, ne, moda. In pa v bistvu starejša, ker sem bolj sem ugotala, da je to to, da je to stvar, ki me res zanima in ker če bo šlo, a ne, da bi bila to tudi pol neka stvar, v kateri bi delala, a ne. Tako da ja, no, bi rekla že od ljubezen od nekdaj. Udeležila si se Fashion Weeka v Sloveniji in pred nekaj tedni dobila tudi ponudbo iz Milana. Kakšna je po tvojem razlika v modi, če lahko tako rečem, pri nas in v tujini? Ja, Slovenijo pa tujino je zelo težko primerjati, ne? Še posebej recimo Fashion Week Slovenija Milano, stoja, ker v Sloveniji v bistvu se je Fashion Week lih dobro začel, medtem ko v Milano je to tradicija, ne, in to mesto živi za modo. V zadnjih parih letih se mi zdi, smo naredili zelo velik napredek, ampak še zmer je zelo težko govoriti o kakršnikoli primerjavi. Ne. Organizacija in cel, tudi recimo način, če smo lih pri blogih, kako oni tretirajo blogerje, ne, pač ni primerjave. No. Katero izkušnjo v modnem svetu do sedaj najbolj ceniš in zakaj? Ja, jaz bi rekla, da tale Milano, modni teden v Milanu, ker je bila res v bistvu nepozorna izkušnja in jaz sem na tam res, kar cvetela sem, no. Tako da, in kar res v bistvu začutiš ta duh, ker res v bistvu dejansko celo mesto živi z modo, a ne, in se v bistvu tisti teden se vse samo okoli mode vrti, a ne. Tako da to je res, mislim, nepozorno, no. Z modo je povezano tudi tvoje pisanje fashion bloga oziroma modnega bloga. Kako in zakaj si sploh začela s pisanjem? Ko sem jaz začela pisati modni blog, v bistvu so bili tlele pri nas, jih je po moje ene 300 že pisale, tako da sem v bistvu ena izmed prvih blogerk. In v bistvu takrat, jaz sem bila stara 16 let in dejansko nisem imela pojma, kaj v bistvu blogi so. Mi je bil pa ful všeč ta koncept, da lahko pač nek navaden smrtnik piše v modi, a ne, in da se v bistvu na en svoj način izraža modo prek interneta. In pač najdla sem par blogov, ki so v tujini, ki so takrat v bistvu se že ful razvijali, a ne, in sem pa rekla, ok, ne, zakaj pa ne, a ne, in sem začela pač tudi sama to delati, a ne, na začetku je v bistvu to bolj nek hobi, ker je tak, kakor te najstnica, je tak sem bila bolj tako, ne. Ampak v zadnjem letu sva pa v bistvu z mojim fotografom sva začela to res bolj delati bolj resno, a ne, in sva tudi v bistvu nekako vse na nek višji nivo spravila, a ne, in jaz sem se v vseh teh letih naučila, da v bistvu bloganje je seveda izražanje mode, a ne, vsakega posameznika, ampak v bistvu to je tudi nek biznis, a ne, in da se iz tega da ful več narediti, a ne. Najbrž je veliko nepoznavalcev bloganja, ki bi radi pisali blog, pa ne vejo, kako začeti in o čem sploh pisati. Kakšen nasvet bi jim dala? Zdaj, če se osredotočimo na modno bloganje, se mi zdi, da je prva stvar, ki mora vsak bloger, preden začne pisati, narediti, da v bistvu postavi koncept bloga. Ne? Ker tudi znotraj modnega bloganja imaš ti nekako več možnosti pisanja. Ne? Pač zdaj se odločiš, ali boš pisal bolj personal style blog, a ne? Se pravi, da bo blog baziral na tvojih outfitih. A ne? Potem imaš lahko, ali bo pač pisal bloger na splošno v modi, a ne, ali bo neka kombinacija, a ne, in ko v bistvu postaviš ta koncept, a ne, se mi zdi, vsak način pisanja bloga zahteva pol tudi v bistvu, mislim, ima neke zahteve, a ne. Se pravi, če se odločiš, da boš delil, recimo, personal style blog, a ne, to pomeni, da v bistvu se tukaj zahteva, da imaš ti ali pa tvoj fotograf malo znanje v fotografiji. In potem v bistvu, ko postaviš ta koncept, a ne, pač moraš ostati sam zvest sam v sep, a ne, in v bistvu se pač izražati ta svoj pogled na modo, vse skozi blog, a ne. So tvoji načrti za prihodnost povezani z modo in posredno s pisanjem bloga? Ja, zdaj trenutno je blog prioriteta, a ne, tako da in zdaj se trudva, da bi se v bistvu nekako, da bi prišla v tujino, a ne, se nama stvari že odpirajo, tako da zdaj trenutno je blog moj glavni, oziroma pač se z blogom trudim, da bi mi s tem uspel. Je pa tako, da pač se mi zdi, da blog pišeš nekaj časa, a ne, bi rada delala v modi, ampak verjetno pa s časoma tudi na kakšnih drugih področjih. A ne. Tesa, hvala ti za intervju in veliko sreče še naprej pri pisanju bloga. Ja, hvala vam.